Romano Tomc, dnevi se počasi prevešajo v ure, 22. oktober je vse bliže. Tudi kampanja postaja malenkost vse bolj groba in tudi podtikajoča se. Ja, jaz še vedno ocenjujem, da je ta kampanja na neki približno dostojni ravni. Seveda pa na dan prihajajo vse bolj vsebinska vprašanja in ta vsebinska vprašanja niso vsem najbolj pogodu. Jaz sem si ves čas želela, da se nekajmo pogovarjati o tem, komu je kakšna barva najbolj všeč, ampak da se pogovarjamo o zares pomembnih stvareh, ki jih moramo v Sloveniji, ki se jih moramo dotakniti, o katerih moramo govoriti in o katerih moramo najti tudi rešitev. Vi ste na teh soočenjih, ki sem jih jaz spremljal, v glavnem načenjali res vsebinska vprašanja, ampak zanimivo, vaša konkurenca se je teh vsebinskih vprašanj nekako izogibala in šla bolj na všečne odgovore. Ja, res je, bežijo od vsebinskih vprašanj, zato upam, da bo še malo priložnosti, da kakšno o tem rečemo. Jaz ne obtožujem nikogar, jaz ne potikam nikomur nič, ampak želim, da se o teh zadevah govori, ker mislim, da ljudje imajo pravico, da izvejo resnico, a ne, in da imajo tudi pač tisti, ki smo v tej predsedniški kampanji, priložnost povedati, kako na te stvari gledajo. Tudi, če so bili sami udeleženi v kakšnih stvareh, kot je recimo pranje denarja v Novi Ljubljanski banki, pa ne rečem, da je bil kdo ravno v pranje denarja upleten, pa bolj na to, da so nekateri za to vedeli, pa niso nič naredili. Jaz želim pojasnila, zakaj je bilo temu tako, ker poglejte, gre za zaupanje ljudi. Funkcija predsednika države je najvišja funkcija v državi in ima ljudje, ki ga bodo izvolili, morajo imeti v njega absolutno zaupanje. Če je nekdo s preteklimi dejanji pač to zaupanje izgubil, potem je prav, da ljudje tudi to vedo. Rekli ste, če ga bodo. Kaj pa, če jo bodo izvolili? S tem ločevanjem moškega in ženskega spola pri izgovorjavi same besede predsednik in predsednica imamo kar nekaj težav. Seveda jaz to skušam večkrat uporabljati, predsednica, ampak predsednik naj bo tako, a ne, včasih tudi v zakonu piše, ne, v nadaljevanju uporaba te besede naj bo v obeh spolih. Tako da seveda jaz pričakujem, da bom dosegla dober rezultat, zato sem šla na to pot. Resnično to ni bila avantura, resnično vem, da lahko za Slovenijo naredim veliko dobrega. V mnogih funkcijah sem že pokazala, da znam to narediti in seveda kot predsednica države bom naredila še več. Vse dobro, 22. oktobra, spoštovana gospa Romana Tomc. Najlepša hvala tudi vam.